Prišli smo sem v Jelendol, v Bornove gozdove, ki štejejo skupaj 3500 hektarov. In fantje za mano so že zelo pridni. Pojdimo pogledat, kaj delajo. Poklic sekača upravljam že približno 10 let. Navdušil me je oče pa dedek, ker sta že oba dva dolg cajt sekača. Tako da smo v bistvu tam potem začeli počas. Malo metati veje, pa tako, pa je pa že padla počas ta prva smreka. Ja, pač v ekipi smo štirje, en forwarder voz, dva približno sekava, pa ta tretjega imamo pa še pač z traktorjem. Da pomaga, če kaj ne doseže, shija pa, da potegne ven, pa pa naprej forwarder dela. Tako da smo v bistvu usklajeni, um počaka, da pade, pa pa li traktor ali pa kuj forwarder. Podjetje Ponse je bilo ustanovljeno leta 1970. Ustanovil ga je Enar Vidgren. On je bil v bistvu gozdar. In je bil človek, ki je delal v gozdu. In njegova ideja je bila, da najde eno mašino tako, oziroma naredi mašino, ki se je ne da zlomiti, v bistvu uničiti v gozdu. Zato so leta 1970 v Vaški Kovačnici začeli razvijati oziroma delati, risati, načrtovati mašino Ponse. Ime je dobila po vaškemu psu, Ponseju. Ponse je bil en tak čuden pes, bil je precej dolg, v bistvu je bil kar grd. No. Ampak njegova lastnost je bila, da kadar so lovci šli z njim na lov, nikoli niso prišli nazaj v bistvu brez živali oziroma trofeje. In ko so ljudje gledali, kaj Enar je gradil v tej kovačnici, so se začeli spraševati, kakšen Ponse bo to. In na koncu je res prišla ven en stroj, forwarder, v bistvu, ki je bil predvsej grd in rekli se, to je Ponse. V bistvu ta mašina res, da je bila grda, ampak bila je pa zelo uporabna. Samo dvigalo je bilo nameščeno na kabini. Ven je prišla sredi zime in vaščani so takoj hoteli videti, kako uporabna je. In v bistvu se je mašina takoj izkazala v praksi. Začela so delati na enote in je začela, bom rekel, izvažati les. In bila je zelo efektivna oziroma storilna. Ponse je s tem skromnim začetkom v prvih letih začelo izdelovati mašine samo za določene naročnike in to so izdelovali po 2, 3, 4 kose na leto. Kasneje pa se je njegova uporabnost začela v bistvu izboljševati in ljudje so imeli večje povpraševanje, večje želje in s tem je v bistvu Ponse začel rasti, tako da danes v bistvu ta tovarna proizvede tam to do 1200 kosov na leto. Večinoma delajo za skandinavski trg, vse bolj pa tudi te mašine prodirajo proti jugu, ker uporabnost, storilnost je res velika. Danes je v Sloveniji se uporabljalo okrog 25 mašin. Dve tretjine je forwarderjev, to so stroji za, v bistvu za spravilo lesa iz gozda, ostalo so pa harvesterje, ki omogočajo posek lesa. Začel sem z delom na forwarderju 8 let nazaj. S strojem sem zelo zadovoljen. Zdi se mi, da stroj Ponse je veliko bolj udoben glede strojnika, zaradi svoje širine in udobja kabine, tudi funkcije upravljanja dvigala in računalniških nastavitev. Prek računalnika lahko nadzorujemo hitrost vožnje, hitrost dvigala, moč, odzivnost dvigala in beležimo tudi lahko, koliko tovora pripeljamo na skladišče. Teža stroja brez gosenc in ketenj je 19 ton, ima Mercedesov motor, 200 konjev, širina stroja je 2,70, dvigalo je 10-metrsko, dvigalo ima možnost nagiba, za strma pobočja,
Nosilnost stroja je 13 ton, pelje tam cirka 13 kubikov. Stopnice so hidravlično krmiljene, tudi havba je elektronsko hidravlično krmiljena za pregled hladilnih tekočin in olj. Ponsa se je specializiral samo na harvesterje in forwarderje, to se pravi na strojno spesečnost. Velik poudarek so dali na razvoj samo tega, je pa sama mašina izredno kompaktna, močno skonstruirana, tako da v bistvu je čim manj, bom rekel, zastojev pri sami proizvodnji lesa. Forwarder se stavi glede po željah stranke, to pomeni moč dvigala, motorja, velikost nakladalnega prostora in tako dalje. Tako da v bistvu za vsako stranko najdemo najbolj primeren stroj. To je gozdarska Valtra oznaka N114, gozdarsko opremljena. Zadaj ima dvobobenski vitel Krpan 2×10 ton, spredaj rampirno desko, ki jo uporabljamo pri spravilu lesa na skladišču. Z njo se tudi veliko pomagamo pri delu v gozdu. S traktorjem si pomagamo tam, kjer s forwarderjem ne pridemo zraven, zaradi majhnih olak je premalo prostora. Forwarder tudi nima vitle, zato si v kombinaciji s traktorjem pomagamo, da privlečemo les. Traktor ima močne vitle, kar se pozna pri debelini lesa, delamo brez težav. Rampirna deska je odlična, saj odzigne zelo visoko in pride prav pri obračanju na vlaki. Prednost te Valtre je to, da ima hidrostatski menjalnik, kar omogoča lažjo vožnjo po terenu. Traktor je zelo pregleden, kar je pri delu v gozdu zelo pomembno. Odkar delam v tej službi na Ponsaju, se mi zdi, da grem bolj spočit iz službe domov, da je precej večje udobje. Fajn je, ker je zelo velika mašina, dosti močna, tako da tudi vzigne kar poštene hlode. Ja, zelo nam olajša delo, tudi hrbet ne trpi pol toliko. Manj je tudi koste za pospravljati, pa hlodi, pa vse to gre lažje ven. Ja, ponavadi vse stroje sprobam, ampak tale Ponse je pa zame malo prevelik za rogaj. Bom pa traktor za to. Gremo v Valtro. Se vidimo naslednji teden. Živjo!